Pozdravljeni v oddaji Ambienti. Danes si bomo ogledali vrtec v Poljčanah, zasnovan kot sklop igralnih prostorov, ki jih povezujejo ulice, trgi, pokrite terase, svetlo družinsko hišo z velikim vrtom, ki je igralni prostor za otroke, in izvedeli, kako energetsko sanirati pod streho. Hiša na polici ima prav vse, kar si v družinski hiši lahko želimo. Plezalno steno v kleti, savno, prostorne otroške sobe, veliko teraso in vrt, kjer otroci neizmerno uživajo. Živeti v hiši z velikim vrtom je gotovo velik užitek. Posebno veselje pa je spomladi, ko zelena trava postane veliko otroško igrišče. Družina Pajenk zna izkoristiti vse danosti hiše in tudi njene okolice. Gospod Andrej in gospa Katja, kako dolgo že živita v hiši? V hiši smo pa že celih 15 let, začenja 16. leto. 15 let. In kakšno je bilo vaše izhodišče pri načrtovanju hiše? Kakšno hišo ste si želela? Mislim, da lahko opišemo v dveh besedah, svetlo in odprto. To nama je bilo osnovno izhodišče, kajti v začetku sva živela v stanovanju, ki je bilo severovzhodno orientirano. In ko imaš lep sončen dan zunaj in greš noter, začutiš to bistveno razliko. Tako da tudi pri iskanju parcele sva iskala odprto in sončno parcelo. Lahko povem na eno zgodbo, kako sva z škatlo po parceli hodila in iskala najboljšo orientacijo. Namreč v tistem času računalniški programi še niso bili tako na voljo kot danes, ne? Ja, s kakšno škatlo, ne razumem. Dejansko sva naredila maketo, ne, hiše z stopniščem, z vsemi prostori. Potem sva pa zgornji del, se pravi streše, sva odprla in potem gledala tudi. In potem, ker sva tudi okna dala strešna na streho, ne, sva gledala, kam pada senca, ne, in tako, da bo čim. Da sta dejansko na lokaciji praktično gledala, kako sence potekajo. Tako. In seveda maketa je morala biti zelo natančno v merilu narejena. Precej, ja. Precej natančno v merilu. Pogovarjali smo se takrat tudi z urbanisti, ker ideja tukaj je bila obrnjene hiše mečken drugače, kot je zdaj dejansko, vendar sva jih s tem principom uspela prepričati, da res zajamemo v cel tok sonca, se pravi od vzhoda, juga in zahoda, da pade sonce noter. In po zimi nam zelo lepo se greva, oziroma dogreva celo hišo. Poleti imamo pa napušče tok spuščene, da pa ne pride noter in ni pregrevanja, kar pomeni tudi ne potrebujemo kakšne klima naprave ali hlajenja. Se pravi, se vama je ta ideja v praksi potrdila? Zelo. Popolnoma. Mislim, da lahko potrdiva popolnoma, ja. Spodnji prostori so namenjeni bolj sprostitvi, se pravi, imamo, spodaj imamo savno, da lahko se grejem ženo, ki je z Primorske, ne, dol je plezalna stena. Se pravi za šport, fitness, manjši fitness in pa televizor. Ideja hiše je bila, da pač imamo zunaj relativno veliko prostora in sva potem tudi poskušala, da pač so otroci čim več zunaj. Kjer se nekaj dogaja in od spodaj so zelo odmaknjeni in ne grejo dol v klet, razen pač po zimi res, ko ne vem, plezamo ali savno uporabljamo. Tale vrt in cela terasa je dejansko, ko imaš družino in otroke, idealno, ker samo odpreš, ni potrebno gledati, ali grejo na cesto, kaj se dogaja, ko so mlajši, zdaj, ko so večji, pa tudi so zbirne točke tukaj v okolici in se dobivajo, igrajo, so zunaj. No. Ja, se vidite, da ste zelo povezani z naravno, tudi ta bivalni prostor imate povezan z vrtom. Kaj pa imate tudi zaseben zelenjavni vrt mogoče? Ja, res je. V bistvu, sicer ne znam čist povedati, kako je nas prišlo do tega, ampak oba v želji, da nekaj delamo na zemlji, pridelamo sami, se je to vedno bolj razvijalo in pred 3 leti smo tudi rastlinjak nabavili, tako da v bistvu zelenjavo tudi po zimi pridelamo sami, jo imamo sami doma. Zdaj, a je to pogojeno s tem zdravim načinom življenja ali bolj z veseljem, jaz bi rekla kar oboje, kar moraš imeti tudi veselje oziroma sprostitev ti mora to pomeniti. Ne. Kaj pa poleti ohlajevanje, glede na to, da imate kar precej strešnih oken?
Ja, v bistvu grejo senčila, zunanja, notranja senčila, ne, pač vse to vklopimo. Ali dodatne klime ne potrebujete? Ali? Ne. Je potrebno se precej, bom rekla, navaditi na bivanje oziroma navade prilagoditi. Če karikiram, če sred dneva poleti odpremo okna od zgoraj, bo udarila vsa vročina, mače rečeno, noter in bo pregrela. Tako da smo navajeni, čez dan so okna zaprta, razen na severno stran odprto, zvečer potem pa vse odpremo in prezračimo. Druženje pogosto poteka tudi znotraj, kljub našemu velikemu vrtu, oziroma predvsem, če rečem temu, prehranjevanje, ker smo se odločili, da teraso opremimo z vrati, ki jih je možno odpreti na ta način, da se odprejo popolnoma in nam omogočijo hiter dostop na teraso. Hkrati to pomeni, da jedilna miza ostaja noter in hkrati skoraj zunaj. Na terasi pa imamo zgolj sedežno garnituro, ki je namenjena bolj posedanju in ne prehranjevanju. Počivanju po jedi. Točno tako. Katja in Andrej sta želela svetlo mansardo. Na streho so tako namestili 21 strešnih oken. Na južni strani jih je kar 13. Gospod Rok, če želimo, da nas sonce ne prebudi prezgodaj skozi strešno okno, a imamo možnost popolne zatemnitve okna? Seveda, imamo senčilo, katero nam zagotavlja 100% zatemnitev, ne glede na barvo samega senčila. Prednost pa je predvsem v tem, da se senčilo prilega na okvir samega krila strešnega okna in zato so seveda vodila in to pomeni, da nam zagotovi 100% zatemnitev. Kako pa oblažimo moč sončnih žarkov in pregrevanje poleti? To preprečimo z zunanjim senčilom, katero je dejansko najenostavnejše tudi za samo gradno. Dejansko potrebujemo samo dva vijaka. Zunanje mrežasto senčilo preprečuje odor sončne toplote do 70%, obenem pa še vedno prepušča svetlobo v sam prostor. Seveda pa obstaja tudi zunanja roleta, katera pa nam zagotovi 100% zatemnitev in pa okno ni izpostavljeno zunanjim vplivom, kot je na primer neurje, dež, toča. Kaj pa v primeru, ko želimo preprečiti žuželkam, da bi uletavale v naš prostor, imate kakšno rešitev, da jim to preprečimo? V mislih imate verjetno komarje, seveda. Točno to. Velux ima rešitev tudi za to. Obstajajo komarniki, kateri se ugradijo na notranjo oblogo oziroma špaleto. Možno je upravljanje od spodaj na vzgor ali od vzgoraj na vzdol. Zadeva teče po vodilih, kar nam zagotovi dejansko, da komarji ne morejo priti v notranjost. Kaj pa, če želimo okno samo na pol zasenčiti? A imamo tudi to možnost? Imamo. Imamo senčila, kot so razni pliseji in paroloji, kar pomeni, da imamo nadzor nad svetlobo v prostoru. Obstaja pa seveda široka paleta barv in vzorcev za različne prostore, kot so kuhinje, kopalnice, dnevne sobe. Kako je pa z montažo senčil? Lahko to sam izvedem ali je to delo nekega mojstra, specialista? Torej, zadeva je precej enostavna. Vsa strešna okna imajo že pripravljena vodila, kamor staviš senčilo. Ampak, če pa se mogoče čutiš, da ne bi šlo, pa je v Sloveniji ogromno mojstrov, kateri to obvladajo. Se pravi, mi vi lahko svetujete oziroma date nekoga iz vaše mreže mojstrov, ki to zame opravi? Tako je. Lahko greste na našo internetno spletno stran, kjer najdete seznam priporočenih monterjev in večinoma ljudje, kateri ugradijo strešna okna, vam ugradijo ravno tako tudi senčila. Kakšne mere vam moram pa posredovati, da mi boste lahko prodali pravilno senčilo za moje okno? Torej, vsa naša strešna okna Velux imajo posebno registracijsko ploščico. Na samem okvirju strešnega okna preberete kodo, sporočite trgovcu, krovcu, monterju in dobil boste ustrezno senčilo. Spravo brez merjenja? Brez merjenja. V otroški sobi sem opazil, da soba že ima svoje klasično okno, ampak poleg tega ste dal pa ugraditi še 3 strešna okna. Zakaj? Torej, obstajajo neki minimalni predpisi o osvetljenosti samih prostorov. Praksa pa večkrat pokaže, predvsem v otroških sobah, kajti vemo, da otroci se kar precej zadržujejo v samih sobah, da je potreba po svetlobi večja.
potrebe po svetlobi pa največkrat pride, ko recimo v sami sobi prestavimo pisalno mizo, svetloba ni več na pravem mestu, potrebujemo strešno okno, katero nam omogoča, da je delovna površina pravilno osvetljena. Ja, mansarda je pa tudi mečkan drugače zasnovana kot klasične mansarde v Sloveniji. Prvič je druga dnevna soba od zgoraj. Ideja arhitekta, ki je potegnil nadstrešek na teraso, se je pokazala tudi dobra za dodaten prostor v mansardi. In ta druga dnevna soba nam pride prav predvsem v teh prehodnih obdobjih pa po zimi, ki je topla, svetla. Hkrati so odgore tudi otroške sobe, spalnica in kopalnica. O, jaz sem Nejc in to je moja soba. Tukaj imam svojo kitaro, tukaj delam domače naloge, tukaj imam polno rastlin, tukaj imam avte moje in pa igrače tam razstavljene. Tukaj gor pa spim. Glede na vašo skoraj da novo prikolico, bi sodil, da precej potujete. Ja, kar precej, ja. Zelo radi potujemo. Malo je vezano tudi s tem, da pač potem gojimo različne športe in pač moraš tudi potem potovati, da lahko to vse izvajaš. Sicer pa smo zelo radi doma. Ne. Imamo zelo lep vrt, veliko prostora za igro, tako da so otroci izredno radi doma, tudi mi dva. Po napornem delovniku smo zunaj, sedimo zunaj in uživamo pač v tem, kar imamo. Vse stranski virtualni pogled v notranjost hiše si lahko gledate na naši spletni strani www.tvambienti.si. Po oglasih, pa o subvencijah, če se odločite za energetsko sanacijo pod strehe in predstavili vam bomo vrtec, ki navduši mlado in staro. Pri ureditvi podstrešnih prostorov, mansarde, obivalne in ogrevane, je dobro imeti v mislih, da gre lahko za najlepše prostore v stavbi, za ambient z veliko svetlobe in prostornosti, kar prinaša udobnost in varčnost bivanja. Pri novogradnjah je danes najboljše, da se gradijo objekti tako veliki, kot jih družina dejansko potrebuje. Ne? In to pomeni, koliko že družina načrtuje pri sami gradnji neko večjo površino, pa da bodo prostori bivalni tudi v mansardnem delu hiše, potem je dobro, da se že v fazi razmišljanja, pred samim začetkom gradnje, o tem tudi razmišlja. In takrat se tudi v sami izvedbi že takoj tudi vse dejansko izdela, ne? Ali pa čim več, kar je možno. Pri obstoječih objektih je pa to nekoliko težje. Ne? V prvi vrsti je treba razmisliti o tem, ali sploh to podstrešno stanovanje potrebujemo, vkolikor so in jih potrebujemo, jih je dobro takrat tudi urediti. Vkolikor pa jih ni, je pa seveda treba zagotoviti, da je toplotna izoliranost plošče nad ogrevanimi prostori zadostna. To pomeni, pogovarjamo se o debljini toplotne izolacije 30 cm in navzgor do 40 cm. Vse skupaj je pa odvisno od vrste toplotno-izolativnega materiala. Debeline, o katerih sem govoril, bi naj imeli materiali s toplotno prevodnostjo, tam nič cela, nič 45, se pa na trgu dobijo tudi nekoliko boljši toplotno izolacijski materiali. V mansardnih bivalnih prostorih imamo poševnine in pa horizontale. Tu so seveda različne izvedbe. Ne? Dosti krat se investitor odloči, da bo mansardne prostore zgradil direktno do špica strehe. Ne? Takrat ima mansarda dejansko samo poševnine in pa vertikalne stene, ki so pa izolirane tako ali tako na fasadi. Tudi te poševnine bi naj imele enake debeline toplotne izolacije kot seveda horizontalni deli. Ne? Največkrat je pri poševninah težava višina, ne? Ali pa višina zaradi parapetnih zidov, to pomeni teh zidov, ko dajo višino strehi, kolikor so ti preniski, potem je treba izolacijo pomikati navzgor. Ne? In takrat, ko se tako, kot je recimo v tem objektu, ko so horizontalni deli,
se pa ti ponavadi še izolirajo z debelejšo toplotno izolacijo, tudi tja do pol metra. Ne. Tako kot je pri urejanju mansarde pomembna zadostna debelina toplotne izolacije, potem sama masa, katera omogoča fazne zamike, da so ti čim daljše, potem, kot sem že omenil, tudi parozapornost in paroprepustnost, je za ugodnost bivanja zelo pomembna naravna osvetlitev. To naravno osvetlitev dobivamo pri mansardah z seveda večjimi površinami oken, na primerni višini, in mansarde s tem dobivajo eno posebno ugodnost, udobje, svetlobo, ne nazadnje tudi razgledne. Pri oknih je treba upoštevati samo mogoče dve, tri stvari. Ena je ta, da se okna ne dimenzionira glede na razmike špirovcev, recimo, ne, ampak glede na površino tal. Priporočljivo je, da se uporabljajo vsi materiali, to pomeni od parezapornosti, paropropustnosti in pa toplotne izolativnosti ovoja okna, ker namreč s tem preprečimo, da bi nastali mogoče kakšne linijski toplotni mostovi ali pa kakšne druge napake pri vgradnji, ne, do katerih lahko pride, vkolikor se ti materiali recimo ne uporabljajo. In je takrat zelo pomembno to, kako se ti detajli izvedajo. Pri sami gradnji mansarde je še potrebno upoštevati požarno varnost in pa zvočno zaščito. To pomeni, da zvok ne potuje znotraj, v tisti isti horizontalni ali pa seveda navzdol, na prostore, kjer spodaj, kdo biva. In pa najbolj pomembna je pa seveda prezračevanje. To danes večino krat se ali direktno zanemarja ali pa opušča. Namreč prostore, če se gradijo tako, kot sem povedal, s parozapornostjo, okna, ki imajo dvojno, trojno tesnenje, jih je treba na nek način zračiti. Kvalitetno zračenje je možno zgolj z rekuperacijo oziroma vračanje toplote odpadnega zraka. Rekuperacijo pa poznamo ali lokalno ali pa centralno, to pa je seveda odvisno od investitora, za katero se bo odločil. Sicer pa preostane nič drugega kot prezračevanje na prepih, kar pa je zelo odgovorno in pa, ali pa neka velika obveza. No? Za urejanje mansard Ekosklad razpisuje tudi možnost pridobitve subvencije ali pa kredita. Oboje je možno pridobiti si za obstoječe stanovanjske stavbe. To pomeni stavbe, katere so imeli gradbeno dovoljenje izdano pred 1.1.2003. V teh primerih je možno dobiti subvencijo tako za toplotno izolacijo plošče nad ogrevanimi prostori, kot pa toplotno izolacijo nameščeno v streho oziroma nad streho, vkolikor bi se recimo se družina odločila, da bo urejala take prostore. Višina subvencije je 20% oziroma 10 evrov na kvadratni meter vgrajene toplotne površine, toplotne izolacije, ne, in pa za največ 150 kvadratnih metrov. Medtem pa, vkolikor ima nekdo pač višje površine, tisto ni več subvencionirano. Smiselnost je izrabljati te subvencije, predvsem zaradi tega, ker investitorji s tem zmanjšujejo investicijske stroške. Za vse dodatne informacije smo pa tudi na voljo energetski svetovalci, tudi glede tega, kako vgraditi, kako se investicije lotiti, je pa potrebno priudariti, da pri pridobivanju subvencij Ekosklada je pač treba imeti račune. Za vrtec v Poljčanah lahko rečemo, da si otroci v tem vrtcu zadovoljijo potrebo po gibanju in varnosti v iskanju skrivnosti življenja. Z vsakodnevnim stikom z naravo in bližnjo okolico se bodo ti otroci lažje znašli v širšem svetu. Vrtec v Poljčanah stoji na ozki, skoraj 200 metrov dolgi parceli in se dotika naravnega območja Natura 2000. Vseh 8 oddelkov je odetih v različne barve in omogoča otrokom neposreden stik z naravo in igrali. Noter me že čakajo gospa ravnateljica, arhitekti in otroci, s katerimi se bom tudi igral. Gospod Miha, stavba je izrazito podolgovata. Čemu? Ja, stavba je seveda podolgovata, predvsem zato, ker je podolgovata tudi parcela, zelo dolga in ozka parcela, med poplavno ravnico potoka Brežnica in med to obcestno pozidavo, v kateri sta tudi šola in športna dvorana. In naš cilj je bil, kako povezati to, ta krajinski del okolice in ta urbani del. In v bistvu izraz te stavbe je dejansko, rezultat je, da ima ta stavba dva obraza.
urbanega in krajinskega. In na cestni strani se povezuje z obcestno pozidavo, medtem ko na strani potoka se povezuje z pokrajino. Streha je zelo nagubena oziroma lomljena. Ima neko dodatno funkcijo ali samo, da razbije to dolgočasnost? Streha je nagubana z namenom, to je pač en oblikovalski element, ki se povezuje z okoliškimi gričevnatim svetom. To je nekako, mi jo imenujemo krajinska streha, krajinsko oblikovana streha. Seveda pomaga pa ta oblikovanost tudi k temu, kako oblikovati 100 metrov dolgo streho. Gospod Matic, kljub lesenemu stropu imate zelo dolge nadstreške. Brez nekih podpornikov, kako ste dosegli statiko? Leseno križne lepljene plošče, ki so v interjerju vidne, same po sebi niso nosilne. Nad njimi se je izvedena branasta, lesena branasta konstrukcija iz križno lepljenih nosilcev z večjimi razponi, ki skupaj soprežno deluje z temi lesenimi križno lepljenimi ploščami in hkrati omogočajo te konzolne previse nad terasami. Igralnice niste poimenovali po navadnih, običajnih imenih, kot so zajčki, medvedki, ampak po nenavadnih, kot so grilček, smrdokavra. Zakaj takšna imena? To izhaja iz želja uporabnikov, ki v tem konkretnem vrtcu nimajo imen oziroma nimajo poimenovanj. Kljub temu se mi je zdelo smiselno, da ločimo igralnice, mogoče po barvah, sicer otroci v teh nekih, če lahko rečem, velikih prostorih ne bi našli svoje prave igralnice oziroma svojih vrat. Tako da pri iskanju idej smo se zatekli v naravno čudovito okolje, tukaj okoli nas, katerega značilnost je, da reka Dravinja poplavlja in se zato tukaj nahajajo posebne živalske vrste, ki jih sicer ni najti v drugih delih Slovenije oziroma so zelo redke. To so recimo smrdokavra, gospica, jelševec in tako naprej. Tako da je naš kolega Žiga Misjak ne samo zasnoval te, če lahko rečem, sheme oziroma živali, temveč je proučil vse te živali, izbral potem skupaj z nami 8 nekih najbolj karakterističnih. Pri tem smo pa pazili, da je to 8 različnih barv. Zato, ker smo te barve potem povzeli in jih tudi delno uporabili po posameznih igralnicah, seveda v neki minimalni intervenciji. Tako da otroci sicer se ne, bom reka, identificirajo oziroma ne kličejo drug drugega smrdokavra, ne, se pa hkrati izobražujejo oziroma se zavedajo pomena teh živalskih vrst, lokalnega okolja in pa specifičnosti. Tako da upam trditi, da ko bodo odrasli v odgovorne ljudi, v nekoga, ki bo znal spoštovati lokalno naravo, pa če lahko omenim, da je tukaj le praktično 10 metrov stran območje Nature 2000. Prostor pred igralnicami smo želeli narediti zanimiv. Z temi visokimi okni hkrati delamo interakcijo med zunanjim in notranjim prostorom. Skozi velike steklene odprtine spuščamo v notranjo s kontrolirano svetlobo, ki pa skozi dan v interjerju ustvarja zanimive svetlobne učinke. Ti svetlobni učinki, ki se spreminjajo skozi dan, pa tudi spodbujajo kreativnost od samih otrok. Ko sem sam hodil v vrtec, smo bili vsi v enem nivoju, tukaj pa imate galerije, take prehode gor. Zakaj ste se odločili za to? Želeli smo, da predvsem v igralnicah starejših otrok vzpostavimo predvsem ta element višine, zato smo uvedli v igralnicah galerije, dostopne po stopničkah, kjer v bistvu otroci izkušnjo hoje po stopnicah, izkušnjo višine, odnos zgoraj in spodaj. Zelo radi se otroci igrajo na višjih, nižjih prostorih in s tem smo v prostor v bistvu vnesli neko dinamiko, neko svežino in se nam zdi, da te zadeve zelo dobro funkcionirajo. Hkrati tudi izobražuje mladega človeka. Absolutno. Tudi motorično mu zelo pomagajo, ne? Ker nekateri otroci v mestih sploh ne znajo hoditi po bregu. Čim so tla strma, se jim zdi nenavadno, medtem ko ti otroci z teh problemov zagotovo ne bodo imeli. Leseni stropovi, ki so hkrati konstrukcija, nimajo nobenih spuščenih stropov, katere bi mi lahko skrili inštalacije. Tako da za namen razpaljave teh velikih, skoraj meter kad meter velikih kanalov za prezračevanje, smo uporabili dvojni zid, ki je tukaj le za nami. In nam kot arhitektom se je delo škoda ne izkoristiti velike globine, glede na to, da so zadaj tudi podesti, in smo čez to speljali te tunele za otroke. Ne. In moram reči, da v tem vrtcu si vsi želijo biti astronauti.
Zelo zanimiva je sedežna garnitura v obliki bumeranga. So tam zaradi staršev ali zaradi otrok oziroma za njih? No, ti bumerang elementi v predprostoru igralnic drugega starostnega obdobja, ki je precej velik in je hkrati komunikacijski prostor, so namenjeni temu, da si z njimi otroci sami kreirajo prostor, neke podprostore, v katerih se igrajo, sami pa so tudi ugotovili, da jih lahko zvrnejo na bok in potem postanejo ležalniki ali celo gugalnice, na katerih se potem lahko igrajo. Najpomembnejši so otroci. Drugi najpomembnejši pa starši. Kakšni so njihovi odzivi? Ja, lahko vam povem, da so me starši s svojimi odzivi pravzaprav tudi mnogokrat presenetili. Lahko povem, da ni vse eno, seveda, v kakšen vrtec pripelješ otroka. Seveda, kot starš, za tebe je pač otrok najdragocenejši in ko ti starš reče, da ima občutek, kot da svojega otroka pripelje v zdravilišče, potem lahko nekako rečemo, da smo vsi od arhitektov do tistih, ki so delali ta vrtec in seveda od občine, ki je vse skupaj to plačala, da smo vsi dosegli svoj namen. Vabim vas, da nas spremljate na našem Facebook profilu TV Ambienti in na spletni strani www.tvambienti.si, kjer lahko izveste še več o arhitekturi in notranji opremi, prenovi in gradnji ter o ureditvi okrasnega vrta. Bodite pomladno razigrani, vidimo se spet prihodnji teden, ko si bomo ogledali. Sodobno hišo v stari Fužini, pri kateri so dosledno upoštevali tradicionalne arhitekturne detajle in prenovljeno tipično slovensko spalnico.